Dragi gledalci, danes je 31. december, zaključek leta 2024, zelo se bi vam rad zahvalil za vse, kar ste mi pomagali pri kolesarjenih komentarjih. Hvala za lajke, hvala za oglede, da me radi gledate. Srečno novo leto, želim vam lepih, veliko lepih kilometrov in veliko športa v letu 2024. Nikdar ne obupajte, ajde, let's go, imate to. Leto 2024 bo kar prelomno leto zame. Sem končujem program, potem grem naprej. Tako da bomo mogli kar veliko delati za šolo, tako da, ja. Zdaj pa kle kolesarimo in smo posneli tale video. Še zadnje važno v tem letu narediti, ja. Hvala. Res ne, carijej. Tudi carice, če se pa te kakšne najdele. V komentarjih. Hvala vam, ej. Res. Vi ste najboljši. Najboljše leto do zdaj pri kolesarjenju, 2024, neverjetno. Da bo 2024 še boljše. Ajde, let's go. Srečnega pa zdravega vam želim v tem novem letu. Pa nikdar ne obupajte, ajde, imate to. To, let's go.